Letos. Naš muzej praznuje letos tudi 75 let delovanja. In zakaj smo na prvo nedeljo prav v stolpu? Zato, ker naš stolp pa letos praznuje 110 let gradnje. Leta 1914 je bil stolp zaključen. Tam, ko stojite pri tisti eni fotografiji, se vidi še ena zima. Najbrž tak čas leta 1914, spodaj je sneg, stolp še ni končan, ampak vemo, da poleti je pa že bil. Nimamo natančnega datuma, zato lahko praznujemo celo leto. In danes začnemo, ne? Bomo rekli stolpu vse najboljše. Bomo vse najboljše. Stolp, tako, ja. A veste, zakaj pa smo, komu je služil ta stolp? Kaj je delal ta stolp? Vodovod je pripeljal v Brežice, ne? Kaj pomeni za danes vodovod? Kaj naredi vodovod? Voda. Voda, ja. Kaj se zgodi? Spremo pipo, potem pa lahko kaj delamo? Kaj delamo z vodo? Pijemo. Pijemo, to je najpomembnejše. Pa kaj še? Skuhamo. Tudi? Pa kaj še? Umivamo. Umivamo se zato ne preveč, ker ne? Malo je škoda vode za umivati, ne? A? Ne, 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 ne. Prevečkrat pa ne, ker je voda dragocena, ne da. To vas malo zdaj hecam, bomo rekli. Kaj tudi umivamo? Zobke umivamo? To pa ja. Dobro, zdaj pa res. Čestite smo nam, čestite smo vodovodnemu stolpu. Zdaj pa se damo v roke, pardon, našim Ani in Petri. Petra odzad, Ani odspred. Anoida nas pa fotografira tako lepo, ne? Ni bilo ravno leta 1914 mišljeno, da bo toliko ljudi v stolpu šlo skupaj, ne? Ampak nič hudega, vse je v redu. Malo že videli stvari, ki jih imamo tukaj v stolpu in se bomo sprehodili čez vsa nadstropja, v katerih imamo pripravljeno neko vsebino o stolpu, da boste videli, kako so tudi prej nosili vodo, kaj, zakaj ste se potrebovali in pa kako so je sploh imeli pred 2000 leti urejen vodovod. Prav? Zdaj pa bom ene približno 10-15 ljudi bo šlo z mano gor, polovica jih bo pa potem počakala s Petro, potem pa še s Petro. Ok? Vsi peš, gremo vsi peš? Gremo? Ja. Ja. Dobro, nekaj, ja pa ne vem, gremo nekaj preveč. Če kdo ne more, pa bo mi šli ti dalo. Ne boš. Boš ti pa skozi slago roba? Izvoli. Evo. Tako. In so tako nosle vodo. A lahko samo počakaš? Evo, boš še to poskusil? Boš ti pa skozi? Boš ti? Evo, bo da se lahko ti poskusil. Da se lahko obaraš. Pa lahko malo nazaj sopeš. Malo nazaj. Ja, lahko. Bomo starše vprašali, če so lahko na sliki. Hvala. Ko boš še ti poskusil? Evo, izradi. Si predstavljate, da bi tako zdaj počeš v vodo, ha? Da ne bi doma imeli. Bi je malo manj poradno, ne? Hvala. Danes smo na prvo nedeljo v mesecu januarju v vodovodnem stolpu imeli družinsko delavnico. Skupaj smo si ogledali vodovodni stolp. Na vrhu stolpa je pripovedovalka Darja pripravila zgodbo, ki govori o uslišani ljubezni. Na koncu pa so otroci še v naših delavnicah ustvarjali papirnate srca in pa barvali podobe vodovodnega stolpa. Danes je bil ogled vodovodnega stolpa prilagojen otrokom. Na hitro smo si ogledali, kako je včasih potekal vodovod na našem območju in pa kako so prenašali vodo do svojih domov v samih Brežicah. Vodovodni stolp je odprt čez celo leto in
V vodovodnem stolpu omogočamo vodene oglede skozi celo leto. Ogledajo si ga lahko posamezniki, lahko pa tudi skupine. Vodeni ogledi v vodovodnem stolpu trajajo približno 45 minut in skozi 6 nadstropi predstavljamo pravzaprav zgodbo o samem vodovodnem stolpu, o vodi na našem območju, v 5. in 6. nadstropju pa imamo čudovit razgled na Brežico z okolico. Potrebna najava pri vas je koncepcija? Za skupine je potrebna najava za vodene oglede, načeloma pa lahko posamezniki pridejo na recepcijo vodovodnega stolpa ali pa posavskega muzeja Brežice, kjer si lahko potem rezervirajo termin za ogled stolpa. Avstro-ogrski cesarski uradnik naročil arhitektu, da da v tale stolp 8 src. In tudi ta srca so tukaj. Jih vidite? Vidite se jih pa tudi od zuni. Ampak, a poznate pa njihovo skrivnost teh 8 src? Ne. Ne? Ne, ne, takole, če pogledaš, imaš srček. In tako je 8 src, je tlele zgori na obodu, je 8 src. In ena skrivnost obstaja. Zdaj, če bote pridni, pa poslušaj, vam je povem. Bote? Ja. Ok. Na en vrh deževen dan rodila prikupna majhna deklica po imenu Lejla. Lejla. Lejla, ja. Ja, ko je prišla na svet, je zajokala. Ampak njen jok je zvenel kot lušno lepo petje, ki je privabilo vse ptice iz daleč stran. To je kot neka zgodbica. Ja, ampak poslušaj. Njena mamica je bila tistega dne sama doma. Bila je brez avtomobila, bila je brez telefona in nikogar ni bilo v njej. Klicala je na ves glas, da bi pride nekdo pomagat, a ker je bil dež tako glasen, je ni nihče slišal. Kolikor je še zbrala moči, je z vratu strgala leseno belo srce, položila k mali Lejli, nato pa Lejlo zavila v belo deklico in zaspala. V tistem trenutku je ravno tam blizu hiše hodila ena gospa. Zagledala je jato ptic in šla proti njim. Ko je prišla čisto blizu hiše, je zaslišala otroški jok. Tako, zdaj bomo pa list papirja obrnili okoli. Ja? Tako, da imamo ta del, kjer smo prepogibali v spolje. Ja, imamo, odlično. In vzamemo zdaj en rok, oziroma en kot, in ga bomo dali do črte. Tako da bi delali letalo. Lepo koronamo.
Hvala. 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 Hvala